Minuli teden je v gledališki in koncertni dvorani v Lendavi potekalo območno srečanje otroških folklornih skupin poimenovano Ringa Raja. Javni sklad Republike Slovenije, območna izpostava Lendava, je skupaj z Zavodom za kulturo mačarske narodnosti Lendava gostilo 11 otroških skupin iz vrtcev in osnovnih šol. Dogodek je predstavila Janja Magdič, vodja območne izpostave Javnega sklada za kulturne dejavnosti Republike Slovenije. Na današnjem območnem srečanju Ringa Raja šolskih in vrtčevskih folklornih skupin v Lendavi se je predstavilo 11 skupin, od tega 6 mađarskih in 5 slovenskih. Predskupina, ki je nastopala v nerevijalnem delu, je bila slovenska folklorna skupina dvojezične osnovne šole 1 Lendava. Veseli smo, da tukaj na dvojezičnem področju mentorice poustvarjajo ljudsko izročilo, tako slovenskega, kako tudi mađarskega naroda. Seveda so strokovno spremljali strokovni spremljevalci, ki bodo seveda to tudi povedali, kako so otroci plesali, in upamo, srčno upamo, da bomo imeli katero skupino na regijskem srečanju otroških folklornih skupin Ringa Raja, ki bo 8. maja v Lendavi. Folkloristi so se udeležili nastopa z dvojezičnega in slovenskega območja vrtcev in šol v Lendavi, Prosenjakovcih, Veliki Polani, Črenšovcih in Odrancih. Slednji so se predstavili s koreografijo Kama se bom ženila. Pitajo, koma bo se ženila? Ne, to se mi norca delale. Nebe se. Pika polonica. Pokaži mi pot, koma bo se ženila. Vrtiček, Markes! Pika ima. Marko, srče, Marko, srče.
Mlade plesalke in plesalce so spremljali strokovni spremljevalci Neška Lubej, Adriana Gaberščik in Petar Molnar. Neška Lubej je ob koncu srečanja povedala. Danes smo si na tem odru ogledali le tri vrčevske skupine. Ena je bila madžarske narodnosti, dve pa slovenske, prekmurske, ki so pokazale del prekmurske kulture. Žal je letos jih bilo veliko manj, ker do zdaj, leta in leta, je bilo srečanje vrčevskih skupin posebej. Letos pa so bile zaradi manjše udeležbe priključene na srečanje otroških skupin. Značilno je za te vrčevske, da so se že vse lepo oblačilno kulturo imajo, zelo lepo, lepo so oblečeni. Tudi trudijo se, da bi primeren program pripravili za njihovo starost. Dela z mladimi folkloristi v deželi Obmurje vesela Adriana Gaberščik. Kvaliteta nastopov in rezultati bodo s časoma vse boljši in boljši. Potrebna je dobra volja in vztrajnost. Na današnjem srečanju smo videli tri slovenske skupine iz šolskih vrst in bom rekla, da tukaj kvaliteta vendarle še ni najboljša. Se pa vidi, da raste kvaliteta dela, da učiteljice lepo skrbijo, da se na šolah tudi pri krožkih spodbuja slovenski ljudski ples in slovenska ljudska pesem. Jaz bi si želela, da bi bilo več skupin, da bi se več učiteljic ojunačilo in da bi se osnovali krožki na več šolah in da bi se potem te krožki tudi tukaj predstavili s svojim delom. Te tri šole, ki so se predstavile, so pokazale veliko veselja do tega dela in veliko entuzijazma, kažejo tudi učiteljice, ki vodijo te skupine, tako da kar brez skrbi, nič ni hudega tukaj le na odru, se pa pokaže neka kultura naroda in jo je vredno gojiti, tako da kar spodbujam učiteljice, da se na šolah tega lotijo. Izraz folklora pomeni znanje ljudstva. Folklorna dejavnost pa je področje ljubiteljskega udejstvovanja, ki je povezano z ohranjanjem ali poustvarjanjem našega plesnega in glasbenega izročila. In če je kultura nekaj, s čimer se ljudje srečujemo v vsakdanjem življenju, potem je območno srečanje otroški folklorni skupin v Lendavi pristni način prenašanja kulturne dediščine na mlajše rodove dveh narodov, ki sobivata v deželi Obmurij.